BK Dental je eden najsodobnejših zobozdravstvenih centrov v Mariboru in Sloveniji. Odlikujejo nas strokovno usposobljen tim, sodobni zobozdravstveni pristopi ter oprema in materiali najvišje kakovosti. Želimo, da se že ob samem vstopu v naš center počutite udobno in sproščeno. Zato vam je v naši čakalnici na voljo udobna sedežna garnitura, na kateri lahko posedite, med tem, ko uživate v glasbi, preberete kakšno revijo ali se priklopite na brezplačen Wi-Fi. Naša ambulanta je opremljena z najsodobnejšimi zobozdravniškimi stoli Plan Meka, ki so izdelani iz trpežne, visokoelastične spominske pene, kar omogoča, da se popolnoma prilagodijo obliki vašega telesa, vi pa ostanete sproščeni tudi pri najdaljših tretmajih. V zobnem rentgenu BK Dental uporabljamo najsodobnejši digitalni rentgenski aparat finskega proizvajalca Plan Meka. 3D Pro Max omogoča visoko ločljivost slikanja, najnižje doze sevanja in enostavno ter neboleče slikanje za pacienta. Želimo povrniti nasmeh na vaš obraz, zato je prvi obisk v naši ordinaciji popolnoma brezplačen. Na podlagi digitalnega rentgenskega posnetka in strokovnega pregleda izdelamo načrt sanacije vaših zob. Pri posegih uporabljamo dušikov oksid, znan tudi kot smejalni plin. V dentalni medicini ga že več kot 160 let uspešno uporabljamo za pomiritev pacientov. Je najvarnejši, najbolje raziskani in najstarejši sedativ v zobozdravstvu. Z mehkotkivnim laserjem BioLase dosegamo odlične rezultate pri vnetju dlesni, pri zdravljenju parodontalnih žepkov, pospeši celjenje parodontalne rane, pospeši celjenje aft in herpesa, uniči bakterije in pobeli zobe do 8 odtenkov. Strojna endodontija je najsodobnejša stomatološka metoda, s katero se poveča uspešnost zdravljenja zobnih korenin in skrajša trajanje terapije. Kanale širimo strojno in uporabljamo napravo Reciprok. Implantologija je najučinkovitejša metoda nadomeščanja zob. S pomočjo zobnih vsadkov Straumann z doživljenjsko garancijo lahko saniramo delno ali popolno brez zobost. Straumannov koncept zdravljenja For in All in Pro Arch nam omogoča takojšnje začasne obnove pri pacientih z zmanjšano kostnino. Če so se vam zobje odlomili v tej meri, da jih ni mogoče več obnoviti z zalivkami ali ste ostali brez enega oziroma večjih zob, vam lahko povrnemo nasmeh in pravilni ugriz s pomočjo protetičnih izdelkov. Digitalizirane storitve s 3Shape Trio skenerjem omogočajo digitalno odtiskovanje in pošiljanje primerkov v laboratorij. S pomočjo najsodobnejše tehnološke opremljenosti centra vam na enem mestu zagotavljamo celovite storitve iz vseh področij zobozdravstva. Implantologijo, kirurške posege, protetično oskrbo zob, estetsko zobozdravstvo in digitalno rentgensko diagnostiko. Ob brezbolečinskem zdravljenju in v ambientu, ki odraža sproščeno vzdušje, boste zagotovo premagali strah pred zobozdravnikom. Izdelki švicarskega proizvajalca Curaprox pa bodo poskrbeli za vašo ustno higieno in ustno zdravje.